Teddy? Teddy? Teddy. No credemos, ells tres. Teddy. Teddy. Cridem, cosec. Kaj, Max? Ni več. Lej, še tukaj voda. Voda. Tukaj. Piti? Piti prvo. Pusti ga, pusti ga. Naprav. Ni več. Ni več? Ni več. Si moj ljubček. Ni več. Se bo pa še vodica. Ni. Ja, ti, a lahko še malo k... Joj.